Pozdravljeni, udeleženci letošnjega študentskega oktobra v Univerzitetni knjižnici Maribor. Tokrat malo drugače. Študentski oktober je prireditev, ki jo že skoraj celo desetletje prirejamo za študente, posebej za bruce, ki jih želimo nagovoriti k uporabi in spoznavanju knjižnice, namenjen pa seveda tudi vsem drugim uporabnikom. Letos v posebnih razmerah ga prirejamo nekoliko drugače. Že zasnovali smo ga z manj dogodki in se danes odločili, da šahovski turnir odpovemo ali vse začasno prestavimo, medtem ko smo predavanje, ki smo ga sprva tudi napovedali v živo, prestavili na splet in se danes prvič oglašamo po tej poti. Pozdravljam današnjo predavateljico in se ji že vnaprej zahvaljujem, da je sprejela naše sodelovanje. Pozdravljena, Aida Kamišalić-Latifić. Pozdravljena. Predavatelje na študentski oktober vabimo pravzaprav vsako leto. Vsa leta je to eden od osrednjih dogodkov, tudi eden od bolj obiskanih. Sicer predavatelje vedno nekako izberemo na ta način, da presodimo, da so novim generacijam študentov oziroma študentom nasploh v navdih. Bodi si kot raziskovalci, umetniki, znanstveniki, pogosto pa tudi z kako posebno življenjsko zgodbo ali pa kot karizmatične osebnosti. In tako smo zbirali tudi letos. Ida, vas smo izbrali, ker ustrezate vsem tem kriterijem. Tako da še enkrat zelo sem vesela, da ste z nami in preizkušamo to metodo pravzaprav prvič. Upam, da se nam posreči v danih razmerah čim bolje. Čisto kratko bom predstavila predavateljico, potem pa jo prepuščam besedo. Aida Kamišalić-Latifić prihaja z Univerze v Mariboru, s Fakultete za elektrotehniko, računalništvo in informatiko, kjer je predavateljica in docentka in deluje tudi znotraj inštituta. Je pa, predvsem jo poznamo z lanskega leta kot inženirko leta 2019. Gotovo bo povedala tudi kaj o tem. Naslov, ki smo ga pa skupaj izbrali za današnji dogodek, pa se glasi Digitalna preobrazba družbe nuja ne kaprica. Zanimivo je, da smo ta naslov zbrali, preden smo vedeli, da se bomo videli preko spleta, ko smo mislili, da se bomo videli še v živo. Potem pa se je končalo tako, kot se je in naslov pravzaprav skoraj ne bi mogel biti bolj ustrezen v tem trenutku. Tako da, Aida, predajam besedo. Ja, najlepša hvala. Torej, lepo pozdravljeni in hvala seveda za povabilo. Z veseljem bom z vami delila razmišljanja o tehnologiji in možnosti, ki nam jih uporaba sodobnih tehnologij omogoča v dobro družbe, v kateri živimo. Poskusila bom predstaviti svoj pogled na inženirski poklic preko svoje življenjske poti in nekako predstaviti vam tudi nekatere izmed projektov, s katerimi se ukvarjamo in za katere pač verjamemo, da lahko naredijo nek pomemben premik v družbi. Torej, moja življenjska pot se je začela v vzhodni Bosni, v Zvorniku. Tam sem rojena in živela do začetka vojne v Bosni. In pri 12 se zame začne dejansko eno novo življenjsko obdobje, ko z družino kot begunka pridem v Slovenijo, v Maribor. Moram poudariti, da sem se šele takrat začela zavedati pomena izobrazbe. Ob visoko izobrazbenih starših mi je postalo jasno, da ti dejansko lahko odzamejo vse materialno, vse, za kar si delo, se trudi, ustvarjal celo življenje, vendar ti znanja ne morejo odzeti. In ta misel, da ti znanja nihče ne more odzeti, nekako postaja vodilo takrat v mojem življenju. Leto so me novinarji ravno po tem izboru za inženirko leta nekako veliko krat spraševali, ali sem že takrat kot otrok vedela, da bom inženirka, znanstvenica in tako naprej. Ne? In odgovor je zelo preprost, nisem. Edino, kar sem vedela, je, da je potrebno slediti pot znanja, da je potrebno izkoristiti vsako priložnost, da dobiš čim več znanja, da pridobiš čim več izkušenj in da ta neka izobraževalna pot zagotovo ne more biti napačna.
Moja integracija v slovensko družbo se dejansko začne z mojim prihodom na prvo gimnazijo v Mariboru. Vpisala sem se na klasično humanistično smer in po nekih tradicionalnih videnjih in principih nekako to ne pomeni idealne predispozicije za kasnejši študij tehnike. Vendar se vseeno v mojem primeru in tudi v primeru veliko mojih kolegov, inženjerjev, pokaže ravno nasprotno. Ta predvsem družbena nota klasične gimnazije vse nas v tehniki oblikuje v enem posebnem duhu. Dolgo časa se nisem zavedala, koliko vpliva na moj razvoj in razvoj in moje kasnejše strokovno delo je imela ravno ta klasična izobrazba pridobljena na prvi gimnaziji. Razvila mi je željo, da aktivno sodelujem in prispevam k razvoju družbe. In to se mi zdi zelo pomembno. Torej, da nismo zgolj pasivni opazovalci družbenih sprememb, ampak da aktivno sodelujemo in nekako sooblikujemo družbo, v kateri živimo. Po zaključeni gimnaziji je bilo potrebno sprejeti odločitev o nadaljnem študiju in tukaj nekako brez veliko idealiziranja, bi rekla, sprejemem to pragmatično odločitev za študij tehnike, natančno za študij računalništva in informatike. In družba je takrat pač potrebovala inženjere, računalništva, informatike, potrebuje jih tudi še danes in nekako usmerjalo me je to, da po zaključenem študiju ne bom imela težav s iskanjem zaposlitve. Bolj, ko sem spoznavala tehnologije, bolj so se pojavljale ideje, kako bi lahko dejansko aktivirali, uporabili sodobne tehnologije v dobro družbe. Torej, kako lahko rešimo obstoječe probleme v družbi, izzive v družbi z uporabo sodobnih tehnologij. Torej, na ta način sem dejansko iskala neko svojo zgodbo v informatiki. In zato tudi pravim, da me močno zaznamovala ta klasična gimnazijska izobrazba. Tako sem se začela tudi ukvarjati z medicinsko informatiko in na tem področju sem tudi doktorirala. Moje področje delovanja so postale podatkovne tehnologije, nekako v najširšem pomenu besed. Torej, od podatkovnih shramb, podatkovnih baz do podatkovne analitike. In predvsem me je zanimalo, kako lahko pridemo do znanja skritega v podatki. Torej, govorimo o obdobju velepodatkov, torej big data. Dejansko zbiramo ogromne količine podatkov, vendar znanje, ki je skrito v teh podatkih, pa ne uporabljamo dovolj. In tisti, ki so to znanje začeli uporabljati in odločitve sprejemati na osnovi podatkovne analitike, so dejansko v veliki prednosti. Tisto, kar me torej zanima, je, kako lahko te tehnologije uporabimo za družbeno dobro. In predstavila vam bom nekaj projektov, na katerih delamo, ki lahko naredijo ta premik, to razliko, ne? In da dejansko nekako ugotovimo, da smo naredili ta premik in omogočili nek družbeni napredek. Jaz upam, da se vidi prezentacija. Torej, nekako prvi projekt, ki bi ga tukaj izpostavila, je naše sodelovanje s podjetjem MedicoApps, ki razvija sistem Fly Sentinel. Dejansko gre za eno pač visoko napredno tehnologijo, ki nam omogoča nadzor nad vitalnimi funkcijami in okoljskimi parametri, ter omogoča preprečevanje morebitnih tveganih situacij. Glavna ideja je odkrivanje utrujenosti v pač pilotski populaciji. Če povem kot primer, komercialne letalske družbe dejansko imajo določilo, koliko ur lahko pilot preživi na nekem letu ali vezanih letih in potem koliko ur počitka je nujno potrebno. V praksi se izkaže, da je to predvsem odvisno od psihofizičnih sposobnosti posameznika. Torej, nekateri potrebujejo več počitka, nekateri manj, se pravi, da se torej nekateri prej utrudijo, drugi pozneje, tako bi lahko to obdobje, ki ga lahko vsak pilot preživi na leto ali v fazi počitka, dejansko lahko prilagodili, če bi našli ustrezen način za zaznavanje utrujenosti.
Med piloti bi to bilo zelo pomembno in bi ga lahko uporabili tudi za rutinsko testiranje utrujenosti. Znano je tudi, da je utrujenost pilota možno znatno izboljšati z ustreznim prilagajanjem okoljskih in fizioloških parametrov. Zato je zelo pomembno, da se zbirajo, konstantno zbirajo vrednosti teh vseh parametrov, da upravimo analizo teh podatkov, ne, in da lahko po potrebi tudi odreagiramo v realnem času. Naslednji projekt je povezan s Univerzitetnim kliničnim centrom Maribor in je tudi nekako tudi povezan s projekti, ki jih pripravljamo z zdravstvenim domom Adolfa Drolca Maribor in z NIJZ-em. Torej, tu smo želeli uporabiti pristope strojnega učenja z namenom, da omogočimo optimizacijo postopkov zdravljenja in da nekako na ta način prepoznamo skrite korelacije, povezave med različnimi boleznskimi stanji. Veliko dogodkov in rezultatov zdravljenja je možno predvideti ali oceniti na podlagi številnih, pač velike količine zgodovinskih podatkov. Torej, z uporabo analitike, big data, želimo dejansko podpreti klinične procese zdravljenja. Torej, s tem bi lahko omogočili napoved razvoja, pojava bolezni, zapleto med zdravljenjem v recimo bolnišnici, lahko ponudimo alternativne načine zdravljenja v trenutku odločanja, torej lahko poiščemo najboljše prakse pri zdravljenju posameznih bolezni in s tem omogočimo prilagojeno zdravljenje in tako naprej. Torej, dejansko tukaj pogosto se govori tudi o prehodu na nekako zdravljenje, ki je osredotočeno na bolnika, ali govorimo tudi o tem nekem pristopu, patient-centric pristopu, in v zadnjih letih se pogosto v tem kontekstu omenja tehnologija blockchain, torej tehnologija veriženja blokov, ki nam ob primerni implementaciji lahko omogoči takšen pristop, ker bi recimo bolniki bili tisti, ki bi imeli nadzor nad svojimi podatki in bi lahko sprejemali odločitve o tem, s kom bodo delili svoje podatke in s kom ne. Mogoče še omenim, da je recimo prispevek, ki smo ga omenili leta, ki smo ga objavili leta 2019 na področju medicinske informatike, je dejansko mednarodno združenje za medicinsko informatiko ga izbralo med tri najboljše prispevke z področja podpore odločanju v medicini. Naslednji projekt, ki bi ga tukaj izpostavila, je platforma EDUCTX, ki smo jo razvili na naši fakulteti. Dejansko temelji in je zasnovana na tehnologiji veriženja blokov, torej na blockchain tehnologiji, omogoča upravljanje, dodeljevanje, predstavitev digitalnih certifikatov, potrdil. In koristijo takšne platforme, bi dejansko imeli posamezniki, izobraževalne ustanove, drugi potencialni akterji, recimo podjetja, ki ponujajo izobraževanje in tako naprej. Torej, omogoča nam shranjevanje vseh potrdil, certifikatov, ki jih prejememo v okviru formalnega ali neformalnega izobraževanja. Seveda, zahvaljujoč tehnologiji blockchain, na kateri platforma temelji, pa dejansko lahko zaupamo sistemu, ki skrbi tudi za varnost podatkov. Prav tako smo prijavili evropski patent, ki omogoča uporabo tehnologije veriženja blokov skladno s splošno uredbo o varstvu podatkov z GDPR-om, o katerem smo veliko govorili v zadnjem času. Torej, našli smo način, kako uporabiti tehnologijo veriženja blokov, tudi takrat, ko posameznik ne želi več, da so njegovi podatki na voljo. Torej, čeprav so ti podatki shranjeni v verigi blokov, odkoder jih ni možno izbrisati. Izpostavila bi, da je ta naša platforma tudi prejela nagrado, prejela pač priznanje Slovenskega društva informatika za najboljši projekt z področja računalništva in informatike v letu 2019. Torej, takšna ena platforma nam lahko omogoči, da na primer ustvarimo profil, podoben
podoben tistemu, ki ga imamo na LinkedIn, s to razliko, da je takšen profil potem preverjen. To je samodejno, nekako ustvarjen življenjepis, kar se lahko neposredno na platformi preveri, torej vsa preverjanja avtentičnosti, potrdil, certifikatov se potem preverjajo na sami platformi. Naslednji projekt, ki bi ga tukaj izpostavila, je projekt, ki je prav tako temelji na tehnologiji veriženja blokov z ob dodatno uporabi umetne inteligence, in sicer gre za platformo za globalno zaposljivost. Omogoča nam dejansko reševanje težav z zaposljivosti in zagotavlja nekako enake možnosti zaposlitve iskalcem zaposlitve. Torej, rešuje tudi probleme negotovosti glede prejema plačila za opravljeno delo. Platforma ponuja avtomatiziran postopek zaposlovanja in iskanja zaposlitve. Te funkcije nam omogoča uporaba tudi umetne inteligence. Zaradi uporabe verig blokov, ne, pa imamo dejansko nižje provizije za izvedena plačila, zagotovljena je nespremenljivost in tudi celovitost podatkov. Prav tako je omogočeno doseganje tudi soglasja med vsemi akterji, ki sodelujejo v takšnem projektu. Mogoče bi izpostavila tudi, da trenutno recimo se prijavljamo projekt, kjer bi z uporabo sodobnih podatkovnih tehnologij uvedli sistem za napovedovanje, spremljanje in ravnanje z biološkimi odpadki, ki bi dejansko omogočil preglednost in povezal vse akterje v oskrbi s hrano. Recimo na drugi projekt, na katerem trenutno delamo in se prihodnje leto zaključuje, financira Evropska komisija znotraj sheme namenjene za razvoj alpske regije. Projekt je poimenovan Smart SMEs, torej pametna, majhna in srednje velika podjetja, in cilj je bil ugotoviti stopnjo digitalizacije podjetij, ki sodelujejo v verigah vrednosti na osnovi naravnih surovin. Torej, v alpski regiji govorimo tukaj predvsem o kmetijstvu in lesni industriji. Torej, to so samo nekateri izmed projektov, na katerih delamo in za katere nekako menim, da lahko omogočijo te pozitivne spremembe v družbi. Torej, kako lahko te tehnologije, kot je blockchain, se pravi čujem, mislim, da je zdaj v redu, ja. Torej, kako lahko te tehnologije, kot so blockchain ali pa umetna inteligenca in podobno, lahko izkoristimo za širše družbeno dobro. Poudarila bi še en vidik tehnološkega napredka, ki mu pogosto ne posvečamo dovolj pozornosti, in to je etika. Torej, na marsikaterem področju govorimo o etičnem pristopu, pogosto pa znotraj inženjerskih krogov mogoče zanemarimo ta pogled, ne? Torej, etično uporabo tehnologije. Ni redkost, da je javnost negativno nekako nastrojena do tehnologije, do uporabe sodobnih tehnologij, in pogosto to izhaja iz nekih negativnih izkušenj, možna je zloraba tehnologije, in s tehnologijo se lahko tudi negativno vpliva na družbo in v korist posameznih akterjev. Po drugi strani pa se dogaja tudi to, da je javnost proti vpeljave sodobnih tehnologij, ker mogoče strokovnjaki niso dovolj vključeni v predstavitev nekih dejstev in potencialov in se mogoče preveč prostora prepušča laikom, ki se mogoče ukvarjajo z različnimi teorijami zarote. Zato posebej še pač je pomembno, in verjamem, da je pomembno, da se sliši ta glas inženirjev, da se sliši mnenje strokovnih kadrov. Moram priznati, da v trenutku, ko sem bila izbrana za inženirko leta, prvo, kar sem pomislila, je bilo, kaj mi je bilo tega treba. Torej, razmišljala sem ravno o tej medijski izpostavljenosti, in kot mnogi inženirji
Nekako sem raje nekje v ozadju, opravim svoje delo in če bi to bilo potrebno karkoli predstaviti, naj to nekdo drug opravi. Skozi to zgodbo inženirke leta pa sem dejansko ugotovila, da je to napačen pristop, napačno razmišljanje, da dejansko moramo za neko to širše družbeno dobro izstopiti iz svoje cone udobja in zato je pač nekako pomembno, menim, da je pomembno, da se sliši ta glas stroke. V današnjih časih pa verjamem, da se vsi tega še toliko bolj zavedamo. Prav tako je zelo pomembno, da nismo zgolj pasivni opazovalci družbenih sprememb, ampak da aktivno sooblikujemo družbo, v kateri živimo. Rekla bi, da lahko vsak prispeva na svojem področju delovanja. Tehnologija, ki jo oblikuje sama družba, dejansko aktivno oblikuje družbo, tako da vpliva na način vedenja ljudi, na način gradnje družbenih vlog, odnosov, institucij in tako naprej. In pogosto govorimo o digitalni transformaciji družbe in to je točno tisto, kar jaz menim, da je pomembno. Da najdemo načina, da te sodobne tehnologije uporabimo v korist družbenih sprememb, ki so nujno potrebne v vseh družbah. Zato iskreno menim, da je digitalna transformacija družbe nekaj, kar ni kaprica, ampak je nuja. Če želimo kot družba napredovati, potem moramo izkoristiti tehnološki potencial za družbeni napredek. Najlepša hvala. Aida, najlepša hvala. Mislim, da je bilo krasno predavanje, navdihujoče, kot smo pričakovali in hvala za to predavanje. Jaz bi rekla, da že takoj sproža razmišljek o tem, kako pomembni so podatki in kako pomembno je vedeti, kaj z njimi početi. Ampak še bolj dragoceno se mi je pa zdaj porodilo, ko sem poslušala, pa je videti, da obstaja povezava oziroma da je možno povezati neko tehnološko znanje oziroma neko obvladovanje te sfere, hkrati pa imeti humanističen pogled na to. Zdaj sami pravite, da to izhaja iz te izobrazbe, ki je prvotno pač humanistična oziroma celo klasična, tako da bi rekla, da je verjetno to tisto, kar pravzaprav vsi v nekem tem obdobju družbe, v posebnem, v katerem smo se znašli, mogoče najbolj potrebujemo. Tako da hvala lepa za to predavanje, hvala vsem, ki ste ga poslušali tudi. Posnetek tega predavanja bomo pa objavili še za tiste, ki niso bili zdaj z nami, ampak si nas bo želeli pogledati pozneje. Hvala vsem. Hvala vam.